Takole, midva pa sva že nazaj in naslednji matchup, ki ga bomo spremljali, je med Kappa Sprite in pa CEO Fortune. In tukaj zdaj vidimo čempiona, ki jih danes še nismo videli, torej Corki in pa Ashe. Kaj praviš, Primož, na ta matchup? Kako se bo iztekel? Ashe sploh nekako ni bila popularna do sedaj, ampak AD carry na splošno veljajo za močne pike in lahko da bo tudi Ashe se pokazala. Vidimo, hitro champi pridejo in gredo iz nekako te 1v1 mete. Na drugi strani pa Corki je na prejšnjem qualifieru, predvsem okrog finala, bil vedno bolj in bolj zaželjen pik. Od začetka nekako morda ni bilo toliko priority na njemu, potem pa, ko enkrat igralci odkrijejo, tale AD carry je močan, pa kmalu ga vzamejo in oba igralca tudi vidimo s Perfect CS-om. Kljub temu, da smo mogoče pričakovali, da bo tole bolj smash za Kappa Sprite-a, glede na borderje in levele, mogoče pa CEO Fortune, kakšen visok isti igralc ali pa kaj takega, ki potem vzame, igra na kakšnem rezervnem računu, ki ni tako visoko rangiran, ampak glede na skill in tudi kako je pozicioniran in vse, igra precej suvereno do sedaj v Kappa Sprite-a, no. Ja, res je. Seveda tukaj nikoli ne moremo vedeti, morda igralci ne igrajo na svojih originalnih računih, oziroma igrajo na svojih rezervnih računih, tako da tukaj nikoli nisva čisto prepričana, koga spremljava. Ampak ja, tako kot si povedal, tukaj v bistvu Ashe precej dobro igra v tega Corkija, tudi nekaj CS farme vidimo prednosti. Ja, CEO Fortune agresivno pozicioniran, tudi konstantno malo polka. Vzel je sicer, vidimo, Fleet Footwork proti Airy tokrat, ampak nekako Kappa Sprite ne izkorišča tega svojega Airya, ne dela praktično nič, ni poskušal delati damage-a. Mogoče igra na scaling, mogoče računa, da bo potem, ko bo level 6 precej močnejši, ne želi riskirati sedaj, ne želi all-inati, ampak zdaj pa vendarle agresivno. Tukaj vidimo fight, precej agresivno z obeh strani, precej damage-a na Ashe, ampak nič kritičnega za enkrat še. Ja, nekako tak. Malce boljši fight za Kappa Sprite, ampak nič tako groznega. Tudi zaradi svojih run se bo malenkost bolj pohilal kot Kappa Sprite. Kot vidimo, Corki tudi vzel Ignite, medtem ko Ashe ima tako heal in exhaust, ja, zelo defenzivno. Tukaj spet poskušate tradati. Sedaj pa precej boljši trade strani CEO Fortune-a. Bil je močan, v bistvu, močan damage na obeh straneh. Še vedno pa sta povsem skupaj v CS-u očitni. Mislim, da CEO Fortune mora biti nek visok igralec, ker nekako ponavadi že v CS-u se takoj pokaže razlika. Vsak, ki je gold, sam verjetno ve, da tudi če nima nasprotnika, preprosto ne bo pofarmal vseh minionov na drugi strani. Diamondi in tudi že plati, kakšni igralci precej dobro kontrolirajo wave, vedo, kdaj pušati, vedo, kdaj backati in izgubijo na ta način precej manj minionov kot kdo drug. Ja, res je, tukaj vidimo, kljub tem močnim tradom v bistvu ostajata precej blizu v farmi in si ne dopustita, da bi izgubila preveč minionov. Tako na eni kot na drugi strani. Ja, zdaj sta oba isti čas backala, ampak vidimo, da ima CEO Fortune prednost enega daggerja, kar je kar zanimivo, da razlika v goldu precej večja, kot je razlika v CS-u, predvsem zaradi tega, ker so zdaj je važno tudi, katere minione pofarmaš, nekako casteri sicer štejejo v tej borbi za 100 CS-a enako kot ostali minioni, ampak nekako canon precej več šteje v goldu, tako da kdaj pa kdaj zna biti ta izenačeno število CS-a vrljivo in vidimo tukaj razlike enega dagar tukaj, pa all in. Zelo agresivno Kappa Sprite z exhaustom, z ignitom porabil je vse, ampak še vedno, ali lahko dokonča tega CEO Fortune, uporabiš level 6 je dobil in to mu je uspelo. Tako,
Ja, v bistvu si jo Fortune imaš, bi lahko uporabil še heals. Ja, imel je pot, imel je heal, precejšna napaka CEO Fortune, potem ko se je tako dobro držal večino igre, na koncu malce padel pod pritiskom, mogoče se ustrašil tega agresivnega olina, čakal verjetno na svoj level 6, ampak ni ga dočakal in bil zato kaznovan s porazom. Ja, tako je in kaj vas praviti, torej napreduje v naslednji krog, premagal je Ash s svojim Corkijem. Zelo suvereno, zelo samozavestno je nastopil v tej igri. No, sedaj pa po kratkem premoru se bova tudi midva vrnila nazaj z naslednjim matchupom, bova še videla, koga bomo spremljali, tako da ostanite z nami.